Pozdravljeni gledalci Ljubljana TV iz hrupnega indoor karting centra v Kranju. Ja, gre za motošport in drugače ne gre, kot da tukaj brnijo motori. Razlog pa, zakaj smo tukaj, je Alen Pevec. Alen Pevec, ustanovitelj, upravljalec tega indoor karting centra v Kranju, kot tudi tistega na Rudniku v Ljubljani. Alen, lepo zdrav na to nedeljo. Lepo zdrav. Ja, Formula 1 ni bilo na sporedu ta vikend, bolj smo bili olimpijsko razpoloženi, no kljub temu tukaj, kot lahko slišite in vidite, go-karti še vedno vozijo na polno moč, kot vozijo vsak dan razen v ponedeljkih, če se ne motim. Drži, ja. Kartingi vozijo sicer tudi v slabem vremenu, glede na to, da smo v zaprtem prostoru, na nek način nismo odvisni od vremenskih razmer dežja. Torej, ta indoor karting center v Kranju služi v bistvu kot neko zatočišče za ljubljanske navdušence nad go-kartom. Če slučajno pride do dežja, pa na Rudniku, kjer ni pokrito, ne morejo svojega adrenalina dati iz sebe, lahko pride vedno tukaj v Kran, pre planet Tušu, ko grejo dol, bojo gledalci lahko odkrili v garaži ta karting center. Drži, ja. Zdaj, konec koncev je tudi v tem vročem vremenu fino tle, malinko snižje stopinje, tako da konec koncev vsakem vremenu. Zdaj, ljubitelji Formula 1 bojo pripomnili mogoče, da v hladnem vremenu, da se težje segrejo gume in podobni te redni pogovori med vozniki in njihovimi inženjeri pri Formuli 1. Je to pri go-kartu tudi težava lahko? Ja, načeloma je lahko, s tem, da je pa po en stran spet druga prednost, tle ni praha, ni ostalih vremenskih pogojev, tako da konec koncev proga ves čas drži isto. Ok, da ponovimo, torej delovni čas vse dni razen ponedeljki, med katero in katero uro? Ja, zdaj vse dni trenutno v tem poletnem času ponedeljek, torek, drugače je. So vsi dnevi odprti, zdaj obratujemo pa med tednom od 3. ure do 9. sobota, nedelja pa že od 10. zjutraj naprej. Ok, in kaj ponujete tukaj v Kranju in kaj ponujete v Ljubljani za posameznike, za podjetja, za tudi neke rojstne dneve ali podobno, neke žurke, kaj je vse na voljo? Ja, zdaj načeloma na obeh dveh lokacijah je ista ponudba in za posameznike in za skupine. Načeloma je karting primeren za vse starosti od 3 let naprej, sicer s 3 leti se lahko pele zraven v spremstvo odrasle osebe, od 1,25 m naprej pa konec koncev otroci lahko že sami vozijo tale kart. Kaj pa, če si kjer mlajši zaželi, se da kaj izmeniti, ne? Kjer manjši? Žal, je res od 3 let naprej, no, tako da manjši mislim, da niti ne pridajo na misel jim, da bi se vozili s tem kartim. Ok, kakšna je ta proga za nami v primerjavi s tisto na Rudniku, ki jo mogoče naši gledalci bolje poznajo tam pri Bauhausu, pri shopping centrih, kakšna je ta steza v primerjavi s tisto? Ja, tale proga je sicer malinkost bolj oska, kar se pa tiče dolžine, je pa daljša kot na Rudniku. Razlika je tudi v mostu, tlega sicer nimamo v Kranju, v Ljubljani pa še tam most, to pomeni nadvoz in pa podvoz. A je karting nevaren šport lahko tudi za posameznika? Ja, konec koncev je vsak šport lahko nevaren, če se eno upoštevajo tale navodila, ki jih pač dajemo in mi in ostali pač ponudniki. Tako da, če se pa upoštevajo vsa navodila, pa mislim, da je to popolnoma varen šport. Odlično. Koliko maksimalno avtov, go-kartov v bistvu sprejme tale steza ali pa tista v Ljubljani? Ja, praktično vse pa so tisto. Na voljo je sicer 15 navadnih go-kartov, na progo je tle 10-12, no, plus še dvosedi in pa tile otroške karti. Kakšna pa so pravila zdaj, verjetno, če pridejo posamezniki, ne tekmujejo nujno med sabo, ali lahko tudi pridejo prav z namenom, da tekmujejo, da dirkajo? Ja, seveda, konec koncev vsi tekmujejo, lahko tekmujejo na čas, lahko tekmujejo v skupinah, zdaj, če pridejo individualno, pač žal možno samo na čas, no, tako da za večje skupine pa sicer ni problem organizirati tudi tekmovanja.
A je treba kdaj požugati s prstom kakšnemu preveč agresivnemu vozniku, če se tako izrazimo, da mogoče preveč si zamišlja, da vozi kakšen Silverstone, ne pa indoor karting Kranj? Pa ne, jaz mislim, da s tem ni takšnih problemov. No, zagotovo še kdo med samo vožnjo potrebuje kakšna dodatna navodila, ampak načeloma pa teh problemov ni. Ok, recimo, da jaz tukaj pridem kot novinec, prvič vprašate me, če sem kdaj vozil go-kart, rečem ne. Kaj so tista osnovna navodila, ki jih bom jaz dobil, da bom lahko tukaj varno vozil in se krati zabaval? Ja, zagotovo se boste najprej srečo v temnem prostoru s čeladami in pa pod kapo. Zdaj to je pač obvezna oprema, čelada mora biti primerna prave velikosti, potem pa, ko se usedete v go-karte, vam vse razložimo od stopajk do načina vožnje, da je pač konec koncev vse skupaj res varno. A moram pokazati vozniški izpit, ko pridem sem? Ne, to pa zaenkrat, če ne. Zaenkrat? Vse se ne bo spreminjalo? Zaenkrat, če ne, tako da ja. Ok, recimo, če pridem s kolegi in hočem imeti dirko, si lahko obetam tudi kak pokal na koncu, kaj podobnega? Ja, seveda, zdaj tele dirke sicer organiziramo za skupine, ki so večje od 8. Te dirke sicer vsebujejo kvalifikacije, trening, na koncu dirko, čisto na koncu pa še medalje oziroma pokale za prve tri, tako da v nekem smislu mini tekmovanje, kot ga vidimo tudi oziroma spremljamo po televiziji, ko ste že omenili Formula 1. Z intonacijo, himne in podobnimi procedurami. Po želji tudi to, ja. Resnično, a kdo pride tudi s tako grandioznimi predstavami? Ne, zaenkrat še ne, no, ampak mislim pa, da se bo kaj hitro to spremenilo, no, tako da tudi to lahko pričakujemo. Ok, zakaj ste se v bistvu vi podali v ta posel, če tako rečemo, go-kartov? Ste tudi sami navdušenec nad tem športom? Ja, praktično v kartingu sem že 25 oziroma 28 let, sicer na začetku kot tekmovalec, zdaj na koncu pa kot ponudnik oziroma kot na nek način predstavljam tudi karting ostalim, ki še pač ne poznajo ta lep šport. Kako ste pa sami pričeli? Ja, začel sem sicer s 15 letim, no, navdušil me sicer oče, pa se je potem vse skupaj to nadaljevalo, no, tako da na nek način zasvojenec z bencinom. Ste se preizkusili tudi v drugih podobno adrenalinskih zadevah? Ste kdaj se usedli v res, res hitro avto ali pa, da ne rečem, neko vrsto formule? Ja, kot tekmovalec sem tudi to poskusil. Zdaj sicer začel sem z go-kartom, potem sem odpeljal tudi tekmovanje v Sečento pokalo, v formuli BMW, v nemškem prvenstvu DDRK, tako da brez bencina ne gre. No. Ja, mogoče, mislim, verjamem, da tisti, ki spremljajo te motošporte, da vejo, ampak go-kart, čeprav se zdi kot tako nek mogoče hobi na komu pa tako strani, to je res tista prva vstopna točka. Kdorkoli, karkoli v motošportu je začel pri go-kartu, mislim, da tudi ta mednarodna avtomobilistična zveza temu namenja posebno pozornost, tudi če se nam potem je Massa, tist kot nekdani res velik šampion formule, zadolžen za to področje, tako da res, če hočeš biti karkoli in kdorkoli v tem športu, boš moral začeti tako pri tleh, če se tako izrazim. Ja, načeloma se res vse začne, kar se tiče avtošporta s kartingom. Praktično vsi, tudi tekmovalci Formula 1 v zimskem času, trenirajo s kartingi, tudi zaradi fizične moči. No, zdaj je najbližje to tekmovanje, ko lahko spremljamo te zvezdnike Formula 1, je tle zraven Garskega jezera v Lonato, no, vsako zimo po 2 meseca so tle, tako da načeloma še zdaj se vsi ti tekmovalci poslužujejo tega športa. Ali vi držite rekord te steze ali kdo drug? Ne, ne, jaz pa zagotovo ne več. Minili so ti časi. A imamo uradnega rekorderja proge? Ja, je. Tle je sicer rekorder Andraž. Se pa tile časi kar spreminjajo, no, iz tedna v teden, tako da rekordi se postavljajo. Aha, tako da vedno nove generacije in mlajši vedno premikajo te meje dodatno. Drži.
Ok, Alen, greva na kratke oglase, potem se pa vrnava samo v indoor karting. Gledalci Ljubljana TV, nahajamo se v garaži pod zemljo v indoor karting centru v Kranju. Z nami pa je Alen Pevec, upravljalec in tudi lastnik te karting steze, kot tudi tiste, ki jo mogoče bolje poznate, in sicer na Rudniku pri Bauhausu. Tista zunaj, se veste. Ok, da se dotaknemo malo specifik teh samih go-kartov. Kakšna je maksimalna hitrost? Prvo vprašanje. Zdaj, maksimalna hitrost, koliko tle, kot tudi v Ljubljani, je 60 km na uro. S tem, da tle v dvorani je malinkost manjša hitrost, no, ampak je omenjeno na 60. Torej, bi šlo še hitreje, ali kako? Ja, ampak kar se varnosti tiče, mislim, da je to maksimalno. No. To gre za električne go-karte? Ne, to so bencinski go-karti. Zdaj ti eno sedi, sicer so 270 kubični štirtaktni, otroški go-karti pa potem 160 kubični. Slab sem s temi številkami, težko mi boš karkoli predstavil s tem, lahko mogoče opišeš, mogoče kakemu gledalcu se 60 ne zdi tako nekaj posebnega, ampak v tistem ovinku pa, ali pa na izhodu iz ovinka, ko pritisneš gaz, pa so te go-karti res specifično, je ravno to, da si tako nizko pri tleh, kaj ne? Drži, drži. Tle je sicer ni tako kot v avtomobilu, vse skupaj je brez amortizerjev, brez servovolanov, tako da je res občutek, kot da bi vozil pravi dirkalnik oziroma formula. No. V eni pomanjšani obliki. Ali ta steza dopušča napake? Kaj se zgodi, če te odnese, te zagrabi ta ograja, ali lahko malo še zafuraš izven okvirjev steze? Ja, seveda, vsaka steza dopušča, kar se varnosti tiče, je fino, da je čim več tega prostora izletnih con. Tako da, kar se izletnih con, razen dveh zavojev, ki sta res zelo, zelo težka, dopušča. Ok, prej si rekel, da nimaš rekorda, a to pomeni, da tudi sam ne voziš se tukaj ali si vseeno privoščiš? Si, še vedno si privoščim to, ampak žal ne gre, nismo več konkurenčni. Ja, v bistvu je, motošporti so fizično izjemno naporni, mogoče ne zdi tako, bi rekel, pa kaj se sediš, pa obračaš volan, kot da voziš avto, ampak dobro je znano, da tisti vozniki izgubljajo tudi po več kilogramov na dirko in ko morajo tudi zelo močno, predvsem pritiski na vrat in podobno. Ja, v bistvu, koliko minut recimo tle povprečen tako nek, ki pride mimo, da se bo vozi, koliko minut lahko v bistvu zdrži in koliko je nekako priporočljivo, da sploh vozi? Ja, zdaj tako, pri nas sicer vožnja traja 10 minut, zdaj, kar se tiče teh minut, se sliši zelo, zelo, zelo malo, ampak po 10 minutah mislim, da so kar že dost utrujeni, no. Zdaj, določeni se seveda še odločajo za eno vožnjo, ampak je pa stvar, glede na to, da se sliši 10 minut, malo, zelo, zelo naporno. Koliko krogov je to v 10 minutah recimo, ali koliko hitrih krogov? Ja, zdaj odvisno, koliko hitri so vozniki. Zdaj tle nekje od 10 do 14, 15 krogov se v teh 10 minutah lahko naredi. Mogoče sem prej nisem vprašal, ko organizirajo, če pridem s prijatelji, pa organiziramo neko dirko, a to pomeni, da imamo tudi trening, kvalifikacije, derko, isti režim, nekako, kot ga poznamo iz profesionalnega derkanja? Drži, isti režim, s tem, da je to, tako kot smo že prej omenili, vse v manjši obliki, to pomeni en trening, ene kvalifikacije, ki traja 10 minut, na koncu pa še derka, ki zopet traja 10 minut. Tako da, pol ure vožnje, mislim, da je več kot dovolj. Ok. Alen, zdaj, tukaj vidimo, ta je rumen, tisti je dvosed, tisti so modri, v čem se razlikujejo? Ja, zdaj v moči. Ti rumeni so sicer otroški go-karti, tile dvosedi so namenjeni za otroke, ki ne dosežejo do stopalk in pa tudi za invalide. Tisti go-karti so pa namenjeni za vse, ki so pač večji od 1,40 m.
Aha, torej, če pridemo, lahko pridem z otrokom, ne rabim ga tle pustiti, pa da gleda, lahko se usede z mano, pa delova kroge. Seveda, seveda. Zdaj tudi tale dvosed je namenjen za otroke, ki tudi prvič peljejo, da dobijo malinkost občutka, oba dva volana sta aktivna, stopalke pa ima potem odrasla oseba. Odlično. Nisva se dotaknila še opreme, se pravi kot prej, ko sem rekel, če pridem tukaj prvič, rekli smo, kaj mi boste rekli, ko se usedem za volan, še prej pa moram nadeti to vso zaščitno opremo in podobno, kaj ta vse vključuje? Ja, zdaj ta zaščitna oprema vključuje pod kapo in pa čelado, zdaj po potrebi tudi ovratnik, zdaj ta ovratnik je zelo, zelo priporočljiv, glih zaradi teh sil, ki delujejo na vrat, kar se tiče varnosti, je res zelo, zelo fina ta stvar. Zdaj vsaka čelada se sicer po vsaki važnji tudi razkožuje, tako da, kar se tiče COVID-a, ni problemov. Kombinezon? Ne, kombinezon pa ni, po potrebi lahko, drugače pa ni obvezan. Kaj pa ta ponuja, zakaj sicer se prakticira kot tudi neka dodatna zaščita ali kako? Ja, zdaj ta kombinezon se pri teh, bomo rekli, hobi kartingih uporablja predvsem zaradi čistoče, da si, če pridemo z obleko, si nadenemo ta kombinezon, ko končamo z vožnjo, lahko kombinezon slečemo, pa gremo potem naprej na sestanek. Tako da tudi med malcem lahko priletimo na eno vožnjo, pa potem nazaj v službo. Če je preveč vsega, da pridejo sem pa malo, da daš adrenalin ven iz sebe, res dirkan je ta nekak specifičen ta high, kot bi rekel Angleži, nekak res, ko ti nabije ta adrenalin, je zelo dober občutek, nedvomno ti veš, vendarle si se toliko let vozil v bistvu v teh dirkalnikih. Ja, res je, zdaj pride čas, ko moraš dati to iz sebe, je pa definitivno veliko, veliko bolj varno tle na pravih dirkališčih, kot pa na cesti. Slovenija ni ravno vele sila, niti sila, ko pride do motošporta. Zdaj o razlogih se lahko pogovarjava, ampak ko mogoče vidiš nekako tukaj, ko imaš izkušnja, tukaj pa v Ljubljani s temi nekimi novimi generacijami, kako popularen je karting recimo pri nas danes napram 10-20 let nazaj? Ja, napravim, bomo rekli, 20 let nazaj se je praktično poznalo večinoma, no, bolj kot tekmovalni šport. Zdaj, v tekmovalnem športu je bilo res zelo, zelo velika udeležba, ni se pa poznalo kot rekreativni šport, no. Zdaj, mislim, da v zadnjem času se to spreminja. Ljudje spoznavajo karting, želijo si takšne zabave. Definitivno pa v Sloveniji primankuje tega. To pa mislim, da je problem že ne samo 20-30, ampak že več let. Ja, tiste neskončno govoričanje o kakih dirkah, ne samo pri nas, tudi recimo okolici na Hrvaškem, nikoli ne potihne v bistvu te zgodbe. Dejstvo je pa, da tukaj vseeno vendarle veliko zaostajamo. Mislim, kaj imajo, recimo, rekel si, da si dirkal v Nemčiji, kaj ponuja Nemčija za mladega voznika napram Sloveniji? Ja, zdaj konec koncev že Hrvaška ponuja dirkališče, kot ga poznamo, Grobnik. Konec koncev so letos organizirali tudi svetovno prvenstvo v reliju. V Sloveniji žal tega ni, no. Zdaj definitivno reli, gorske dirke, karting je prisotno, ampak v dosti manjši obliki kot v Nemčiji. V Nemčiji mislim, da je, ne vem, ogromno dirkališč in za avtomobile in za motorje, kar se pa tiče kartinga, pa res nešteto teh dirkališč, tako da se pa stanje zboljšuje, no. Imamo vseeno, mislim, imamo državno prvenstvo za mlajše, kjer tekmujejo, ali dirkajo mogoče tudi tle, ali pa v Ljubljani na teh, ali to v bistvu ni še čisto po teh mogoče standardih, ali kako to deluje sploh? Ne, tale dirkališča v Kranju in pa v Ljubljani na Rudniku so primerno samo za rekreativno vožnjo. Zdaj, kar se tiče tekmovanj, državno prvenstvo, to ni primerno, so pa dirkališče v Sloveniji oziroma pač vse dogaja, bomo rekli. Bo Slovenija imela Formula 1 voznika v roku, voznika, voznico, v roku 20-30 let? Upajmo, da že prej.
Mogoče sem to, ja, zdaj sem rekel, voznika, voznica, nekako si predvidevamo, da so to dečki tisti, ki se ukvarjajo, ampak ni tako, ne. Verjetno tudi tukaj pride tudi deklice, pa se preizkusijo v tem športu in so tudi uspešne in hitre. Ja, definitivno v Sloveniji imamo že, odkar pomnim, no, nekaj deklic, bomo rekla, no, ki so bile zelo, zelo uspešne. Res pa je, da je problem potem preboj za naprej, zdaj žal, ne uspeva to. Upajmo pa, da bo Slovenija ena izmed prvih, ko bo to sprovedla in pa potem ta trend držala naprej. Si lahko previsok za karting? Ja, definitivno si lahko previsok, no, s tem, da kar se tiče tekmovanja, kar se pa tiče rekreativnih, so pa tudi košarkaši, rokometaši, ko pridajo in se pač sproščajo na ta način. Torej, zdaj, če pride skozi ta vrata naša košarkarska reprezentanca z Mikom Tobijem in Žigo Dimcem, 2.15, bodo našli tukaj mesto zase? Našli bodo mesto, ampak jim ne bo tako udobno, kot je lahko nama udobno. No? Mislim, da so že vajni. Mislim, da sem letenje na Tokio je za njih že podvig sam zase biti v tistem letalu. Mogoče sem še to, vedrele, če te že imam tukaj kot nekoja, ki je vozil dirke. Prej sem omenil, da v bistvu vozniki res izgubljajo dosti telesne teže tudi med samo dirko. Kako se pa tukaj v tekmovalnem smislu lovi neko ravnoteže, optimalne teže, če to obstaja? Ja, zdaj med dirka je sicer omejena, so omejeni kilogrami, zdaj definitivno se zgubljajo pač ti kilogrami med samim treningom, samo dirko, zato se kartingi obtežujejo tudi z svincem. Zdaj jaz vem za sebe oziroma kar za nekaj dirkačev, da se je na vikend zgubljalo od 3 do 6, 7 kilogramov, ampak to je ta voda, no, ki se pač potem skompenzira, kar se tiče kilogramov z otežmi, dodatnimi proti koncu dirke. Rekli smo spodnjo omejitev od starosti oziroma višini, ali tudi star, oboje? Ja, zdaj tle je važna velikost, kot da starost je pogojena z velikostjo. Okay. Obstaja zgornja meja, koliko je, obstaja podatek, koliko je bil najstarejši voznik ali voznica, ki se preizkusil tukaj? Ja, najstarejši gospod, bil je sicer gospod, bil je star 91 let, gospa pa 87. 91 let. In kako je šlo? Tja, bomo rekli, letom primerno. Zelo dobro, ampak letom primerno. Mislim, to je fantastično, 91, ne glede na to, kak je bil izid, se mi zdi izjemno. Ali so se sami spravili na to, ali so jih vnuki v bistvu nekako nahecali na to? Bilo je preko ene ankete oziroma kaj si kdo želi in se jim je pač ta želja izpomnila, ker so si pač že ohoho časa želeli, da bi se poskusili v enem dirkalnem avtomobilu. Sicer ni bil na razpolago formula kot formula, ampak je bil tale go-kart, tako da na koncu so bili zadovoljni z svojo izkušnjo. Ok, za konc mogoče še enkrat vabilo, da ponovite, kdaj lahko nadebudni šoferi, vozniki najdejo tukaj in pa v Ljubljani te krasne svetleče go-karte? Ja, v Kranju nas najdete od srede do petka, od 3. do 10. ure, med soboto in nedeljo od 10. do 9. V Kranju, v Ljubljani pa potem še v torek, praktično zaprto samo v ponedeljkih in pa sicer ob slabem vremenu. V slabem vremenu se pa potem vidimo tle. Niste razmišljali o dežnih gumah? Smo, ampak ne bi bilo tako varno, kot je zdaj. Ok, to je pa tudi na koncu tisto najpomembnejše. Alen, hvala lepa za tvoj čas. Hvala gledalcem. Hvala, ker ste potrpeli tistih nekaj minut hrupa motorjev tukaj, ampak lejte, motošport je, ne gre drugače. Ostanite na Ljubljana TV in gledamo se.